Evrovizije le ne bodo prikrajšali za ta glasbeni dogodek. Evropska radiofonska zveza in njene članice razmišljajo, kako bi lahko drugače izvedle 65. izbor pesem Evrovizije, ki so ga odpovedali zaradi pandemije koronavirusa in bi moral biti maja v nizozemskem mestu Rotterdam. Domislili so se, da dogodek ne bi imel tekmovalnega značaja, potekal pa bi v obliki revijske oddaje, v kateri bi se predstavili vsi izvajalci njihove skladbe. Podrobnosti o dogodku bodo znane v prihodnjih. Poglejmo še na našo spletno stran. Pogovarjali smo se s Slovenko, ki živi na Tenerifu, in Slovencem iz Madrida. Pravite, da je stanje kritično in da so Španci še kar ujeti v slepo upanje, da ne bo tako hudo kot v Italiji. Pobotnika Zala in Johannes pa sta ujeta v Avstraliji.